K obnovi hiše so prostovoljno pristopili številni vaščani, lokalni obrtniki, gostinci, gasilci in drugi. Da je delo potekalo usklajeno, je skrbel prostovoljec Karel Stopar. Dela je bilo dosti, ampak so bili razumni ljudje. Tako da en se me prav presenetil, ker sem se dogovarjal, kdaj bodo prišli, kdaj. In čez 2 dni so bili, recimo, ker so les šli premazati, so bili že tukaj. Solidarnost ljudi je znova prišla do izraza, poudarjajo pri Novomeškem Rdečem križu. Ob vsakem zaključku take akcije v bistvu nas zelo veseli, zaradi tega, ker vidimo, da ljudje, ko začutijo stisko soljudi, v bistvu pomagajo, se organizirajo in tudi speljajo stvari do konca. Albin in Marija sama ne bi zmogla obnoviti hiše, saj sta že v letih, imata težave z zdravjem, njuni prejemki pa komaj da zadostujejo, da se prebijeta skozi mesec. Zato sta iz srca hvaležna vsem, ki so jima pomagali. Vidim, da še obstajajo ljudje, da so ljudje še, da pomagajo. Med drugim je bilo treba zamenjati ostrešje in streho, ponekod so na novo napeljali tudi elektriko, uredili tla, izolirali stene v enem izmed prostorov in ga tudi opremili. Njun dom je sedaj povsem drugačen. Jaz želim, da v njem še dolgo prebivata in da uživata v sobivanju s sorodniki in z sosedi. Ob koncu so najzaslužnejšim podelili tudi zahvale za njihov trud.